Dragi in spoštovani someščani in someščanke, letos vas nagovarjam prvič, v letu, ki je pretreslo tako naše mesto kot celo Slovenijo. V letu, za katerega vsi upamo, da se z mnogoterimi težavami, bolečinami in nesrečo ne bo nikoli več ponovilo. Zato vem, da zato ne bodo dovolj le lepe želje in lepe misli, ampak veliko skupnega dela, medsebojnega razumevanja ter medsebojne solidarnosti. Čas adventa in prihajajočega silvestra ni samo najtemnejši del leta, ampak je tudi čas, ko se rodi nova svetloba. In z novo svetlobo je mogoč nov začetek. Je mogoč nov vzpon, je mogoče novo prijateljstvo. Ob začetku mandata sem si zadal nalogo, da skupaj vrnemo mesto ljudem. Prepričan sem, da mi bo pri tem uspelo, kajti to pomeni, da bo uspelo vsem nam, da bo uspelo Mariboru. Vsem tistim, ki našemu mestu ne privoščijo uspeha, pa sporočam, da Maribora nikoli doslej ni primagal še nihče in ga ne bo niti tokrat. V letu 2014 bom v partnerstvu z Mariborčankami in Mariborčani aktivno nadaljeval zgodbo reševanja Maribora, predvsem s privabljanjem tujih investitorjev, ki bodo odpirali nova delovna mesta. Dragi in spoštovani someščani in someščanke, storil bom vse, da bo leto 2014 leto novega začetka in ne samo upanja. Delam na tem, da bo naše mesto v letu, ki je pred nami, boljše, lepše in prijaznejše. Iskreno si želim, da praznike preživite v krogu tistih, ki jih imate najraje. V novem letu 2014 pa sledite srcu in ne pozabite, da lahko uspemo le skupnim sodelovanjem. Srečno in zdravo novo leto vam želim.